Ridigar, 12. poglavje. In spominjaj se svojega stvarnika v dnevih svoje mladosti, preden pridejo hudi dnevi in se približajo leta, o katerih porečeš, niso mi všeč. Preden otemni sonce in svetloba in mesec in zvezde, ter se oblaki povrnejo po dežju, ob dnevu, ko bodo trepetali hišni varuhi in se močni možje skrive, in bodo mlinarje praznovali, ker jih je že malo, in se omračijo, ki skozi okna gledajo, in se duri proti ulicam zapro. Ko potihne klopotanje mlina in človek ustrepeče ob glasu ptička in se zamolklo glase vseh čere petja. Ko se tudi boji višine in strahote vidi na poti in ko mandljevec cvete in se kobilica težko vzdigne in jed ne diši več, kajti človek odhaja v svoje večno domovje in žalujoči pohajajo po ulicah. Preden se utrga srebrna vrvica in se razbije zlata oljenica in se razpoči vedro pri studencu in se razdere črpalno kolo nad vodnjakom in prah se povrne v zemljo, kakor je bil, duh pa se vrne k Bogu, ki ga je dal. Nečimrnost nečimrna, pravi pridigar, vse je nečimrnost. In ne samo moder je bil pridigar, tudi ljudstvo je učil spoznanja in globoko je premišljal in izpraševal, tudi je sestavil mnogo pregovorov. Pridigar si je prizadeval, da najde prijetnih besed in napisano je bilo, kar je pošteno, besede resnice. Besede modrih so kakor ostni in kakor globoko zabiti žeblji so zbrani iz reki in izdal jih je pastir. Sicer pa, moj sin, daj se posvariti. Sestavljanje mnogih knjig nima konca in mnogo učenja utruja telo. Poslušajmo konec vse pridige. Boga se boj in njegove zapovedi izpolnjuj, kajti to je vsa človekova dolžnost. Zakaj Bog privede vsako delo, bodi si dobro ali hudo, na sodbo o vsem skritem.